Hej, poglej, Isak Palma ima narodno nošo. Ja, kako pa to? Zakaj je nasmejani pevec oblekel naše nacionalno oblačilo, izveste že čez nekaj dni. Zdaj pa izveste kaj več o njegovem življenju v Argentini in Sloveniji. Svojo deželo zelo pogreša, kljub temu je vedno nasmejan. Nasmeh mu nariše njegova žena in ljubezen je tista, ki ga je zadržala tukaj. Konec poletja sta obiskala Argentino za dlje časa, nam pa pove, kaj mu je pri nas najbolj všeč. Poleg žene. Žene ne bo notri. Ja, kaj mi še tukaj? Prvo, kako je življenje. Barno in mirno, lahko greš. Na cesti tak zvovoden lahko si, ne. To na žalost nimamo v Argentini. Tam so ulice po noči veliko bolj nevarne, tako da ta del ne pogreša zelo, pogreša pa seveda družino. Tri sestre enega vrata in potem imam bratrance, manko 30, ne vem. Velika družina, velika. Ja, vsak moment, ki smo imeli, to se pogreša, tudi malo hrane. Pa se ustavimo pri hrani. Pevec najraje je meso. Rdeči meso od krabe. Pogreša tudi empanade in ostalo tradicionalno hrano. Malo moj usta pogreša to, ne. Svojo simpatično govorico in trdo slovenščino ter konstantnim nasmeškom na obrazu nas Isak popolnoma očara. In pa svojo iskrenostjo. Torej, verjetno mamino hrano, a ne? Mama dobro kuha? Mama dobro kuha. Ampak... Ampak to tudi se kupi. Prizna, da mama ni odlična kuharica, je pa dobra. Z veseljem bi spet okusil kakšno njeno jed. Simpatični Argentinec je tudi ljubitelj tiste stvari, brez katere v državi, kot je Argentina, pač ne gre. Nogometa. Modro-bel dres je tam vedno zraven. V Sloveniji imajo to, ne, ko Sloveniji igra, ne. Mi vedno imamo to. Ne samo, ko se igra nogomet, če ne tudi, ko je tradicionalni dan. Z vsem srcem pri nogometu navija za Slovenijo, saj se še posebej v tej narodni noši počuti že skoraj povsem Slovenec. Ampak če bo Argentina proti Slovenija, Bog bo hotel. Mu oprostimo, seveda. Argentina je le dežela, v kateri se je rodil in preživel velik del svojega lepega življenja. Ker to je... To so moje barve, ne, in za Slovenijo seveda imam srce, tudi en del mojega srca za Slovenijo. Tukaj v Sloveniji pogreša nogomet, ki ga je s svojo veliko družino igral kar na ulicah večkrat na teden. Tukaj ima za brcanje le brata svoje drage Patricije. Zanimivo je še to, da se ob tako veliki družini, kot je družina Palma, skoraj nihče ne ukvarja z glasbo. Le en bratranec igra na bobne. Očitno je ves glasbeni talent ukradel Isak. In zato poleg te... Morda pa skozi leta... In te uspešnice... Če te kdaj spustim iz rok... Z njegove strani pričakujemo še veliko čudovitih pesmi. Se že veselimo!